je knjiga. Tukaj imamo dva avtorja te knjige, prevajalce po slovenski zakonodaji, namreč tudi avtor, ne manjka pa tretji avtor, to je Janko Speleps. Dr. Miha Kovač je namreč napisal to knjigo v sodelovanju s svojim angleškim kolegom. Dr. Kovač, bom rekel javno, če niste tega opazili, ko je pred kratkim dobil Švetnerjevo nagrado, sodi za enega izmed vodilnih, sodi med ene izmed le nekaj vodilnih svetovnih poznavalcev založništva, ki to dokazujejo tudi z vrsto objav, med katerimi je tudi ta. Knjiga pa je šla v zbirki, ki je posvečena tej disciplini in v kateri tudi sicer uspešno nastopajo v vodilnih tujih izdajah tudi slovenski avtori. Drugo leto recimo bomo imeli kar dve izvirni slovenski knjigi z precejšnjim razponom tematik. To bo zanimivo najbrž na kakšni naslednji tiskovni konferenci, danes se pač posvetimo tej knjigi. Najbolje, da dam besedo kar najprej dr. Kovaču, potem pa še Jaki Gerčarju, ki je knjigo prevedel in njega morda moram malce napovedati, kajti to je nekaj prevajalski knjižni debi. Torej gre za mladega raziskovalca na obtempu, kjer oba z dr. Kovačem poučujeva in sva oba dva z kolegom Kovačem ugotovila, da je to naloga odlično izpolnjena. Torej lahko rečemo, če malce gledamo prihodnost, da bo najbrž za to zbirko prevedel še kakšno knjigo, se bodo še v tujini najdejo ta slovenski tempo in napišejo dovolj zanimivih knjig, da bomo prej te knjige tudi prevajali, tako kot naslednje leto. Dr. Kovač, beseda je tvoja. Ja, hvala lepa. Zdaj jaz upam, da bo Jaka tudi kakšno napisal predvsem, ker to moraš že skoraj po službeni dolžnosti narediti. Ta knjiga je nastala kar nekaj časa, v bistvu izvira iz ene zgodbe, ki je začela na skupino ljudi v Evropi z vprašanjem, kako zbirati založniške statistike. Namreč založniške statistike so nočna mora, zaradi tega, ker jih v različnih državah zbirajo na različne načine, tako da v resnici v Evropi nimamo neke enotne slike v tem, koliko denarja se obrne s knjigami, koliko knjig se natisne, približno vemo morda, koliko knjig izide, pa še to zadnje čase zmeraj slab, zato ker je pač zmeraj večji obseg samo založništva, kjer izhajajo knjige brez ISBN-ja. In potem, ko smo se začeli s tem vprašanjem ukvarjati, z tega je nastalo potem tudi nekaj člankov, nekaj konferenc, tudi ena precej burna razprava na sedežu Svetovne organizacije za intelektualno lastnino v Ženevi. Je iz teh debat prišlo eno tako zelo hecno vprašanje, da pravzaprav ne vemo čist dobro, kaj je knjiga. Zdaj, če se greš pa statistiko, moraš pa objekt statistike znati seveda definirati. In če tega objekta ne znaš definirati, se pač ne moreš iti statistike. Zakaj ne vemo čist dobro, kaj je knjiga? Zato, ker knjiga zelo menja svoje formate, obstoji kot zvočna knjiga, potem se seveda postavi vprašanje, kakšna je razlika med zvočno knjigo in radijsko igro. Knjige obstojijo seveda kot elektronske knjige, kjer naenkrat imamo isto knjigo v imamo knjigo, ki je lahko dolga, ne vem, 5000 strani, tekst, ki se samega sebe razglasi za knjigo, ki je zelo kratek, kot recimo tale tukaj. Tako da je v bistvu težko ugotoviti, kaj točno je knjiga in kje so tisti točni kriteriji, po katerih bi knjiga lahko bila definirana kot knjiga. Pričemer to ni neko vprašanje za par akademskih egzot, ampak je to v bistvu zelo pragmatično in praktično vprašanje, zaradi tega, ker ima v velikem številu evropskih držav knjiga nižjo davčno stopno in če knjige ne znamo definirati, s tem lahko davkarje spravimo v zelo nesrečen položaj, ko enostavno ne vejo, kaj obdavčiti in česa ne. In seveda knjiga ima v nekaterih državah tudi poseben status pri pošiljanju po pošti, recimo Združene države so tipičen primer, kjer so poštnine na knjigo izjemno nizke, zato tudi Amazon tam tako uspešno prosperira in tudi oni rabijo na nek način definicijo, kaj je knjiga. Tako da to vprašanje je šlo potem ven iz te dileme, kako voditi knjižne statistike. In na tej točki moram priznati, da je ta malo širša skupina se malo skregala in malo razpadla. Tako da so potem z Angusom rekla, ok, dejva mi dva probati, če to lahko spravila skupaj pod streho.
Imela smo pa precej različne pristope. Angus je direktor Centra za raziskovanje založništva v Oxfordu, na univerzi Brooks, in je zelo tesno povezan z britansko založniško industrijo. Veliko bolj kot jaz zdaj, čeprav se to včasih nazdi čist tako. Ampak on je imel vse čas problem, ne, da ga je skrbel, da bo rekel kaj tacega, da bo pisala kaj tacega, ker bo povzročil potem težave z britansko davčno upravo pa tako naprej. Meni je bilo to precej vse en in tist, kar je mene, kar je bil eden mojih glavnih motivov pri pisanju te knjige, ni bilo samo iskanje odgovora na vprašanje, kaj je knjiga, ampak tudi neka drža, ki jo ima zahodna zgodovina knjige, ki v bistvu za knjigo razglaša vse od, ne vem, mezopotamskih tablic, klinopisi, preko majskih rukopisov do, ne vem, egipčanskih rukopisov. Oni, zahodna zgodovina knjige pravi, to je vse knjiga. Mi smo ekumenski in mi vsemu pripuščamo status knjige. Meni se zdi pa v resnici ta drža zelo agresivna in zelo v bistvu paternalistična, ker v bistvu poskuša pod zahodno civilizacijo spraviti kup kulturnih artefaktov, ki mogoče čist drugače funkcionirajo kot knjiga v zahodni civilizaciji. In z tega sva potem seveda skupaj zelo hitro prišla do ugotovitve, da bova midva poskušala najprej ugotoviti, kako deluje knjiga v zahodni civilizaciji. In tukaj je pa spet tako, ne, da je eno od sporočil te knjige tudi to, da je tisto, kar v resnici dela knjigo kot nek poseben medij in nek medij, ki si zasluži nek poseben status v družbi, v resnici branje. In to daljše zahtevno, poglobljeno branje tega nima noben, tega v to nas ne sili noben drug medij bolj učinkovito kot knjiga in tudi zaradi takega načina branja je seveda knjiga ena od vrat v znanje, brez katerega zaenkrat zahodna civilizacija seveda ne more. Tako da vse tiste prednosti in blagodati, ki jih knjiga ima v sodobnih družbah, od nižje davčne stopne do subvencij in tako naprej, v resnici izhajajo iz tega posebnega statusa branja. Vse ostalo so pa seveda neke vrste knjižni odvodi, potomci knjige, vključno z zvočnimi knjigami seveda, ki to mašinerijo nekako podpirajo, nimajo pa te primarne lastnosti, ki jo knjiga prinaša z branjem. To sporočilo je mogoče malo bolj zakrito noter, kot bi si jaz želel, ampak je, ne, tukaj v tem besedilu. Tako da knjigo sicer definiramo kot trojedini objekt, ki ga definirajo tri lastnosti, informacijska arhitektura, poslovni model in branje. In seveda, če damo kjerkoli stran od teh treh lastnosti, v bistvu gremo stran od knjige, ampak tisto, kar je za mojo pamet, seveda v jedru razumevanja knjige je pa branje. Ne, ti si mogoče to drugače bral, kaj jaz, kaj si prevajal, tako da ne vem. Tukaj je bila v bistvu zelo oleševalna okoliščina, da sem prevajal tudi slovenskega avtorja, tako da smo marsikaj z avtorjem že lahko razčistila tekom prevajanja. Ampak jaz bi izpostavil, vsebinsko se je moje branje zelo podobno avtorjemu, ampak ki je zelo koncizno zdaj ne predstavil celoto te knjige, ampak izpostavil bi pa mogoče eno dvoumnost, ki je razvidna že, ko primete to knjigo v roke. Ne? In to je, da je to knjiga v izvirniku, je knjiga šla pri Cambridge University Press v seriji Elements. In to je serija, ki nekako preči tako področje med daljšimi članki kot znanstvenimi monografijami in po drugi strani tudi med nekimi malce bolj mogoče strokovno specifičnimi teksti in teksti za širšo publiko. In to se mi zdi, da tukaj tudi vredno izpostaviti, no, da je pravzaprav ta dvoumnost, je to pravzaprav dolg članek ali knjiga, že razvidno, ko primete to v roke, po drugi strani pa je ta druga hibridnost tudi v tem, no, da vsekakor ni treba biti raziskovalec knjige, zato da ta knjiga bralca ne govori.
ampak je to nekaj, kar konec koncev si vsak, lahko prefraziramo svetega Agoština, ko se ga vprašali, kaj je čas, pa je rekel, da pravzaprav vsak ve, kaj to je, ko pa, če pa probamo odgovoriti na to, pa se pravzaprav zelo zaplete. In ta knjiga je način zapletanja tega vprašanja, ampak kot vsaka dobra znanost, znanstvena raziskava, pa na to tudi skuša podati nek odgovor. Dobar odgovor. Dobar odgovor na kakšno neizrečeno vprašanje. Mislim, da s tem smo prišli s predstavitijo do konca, nekaj bo pa Aljoša povedal še kakšne zaključne.